Lep pozdrav vsem skupaj. Zahvaljujem se za to vabilo. Sem vesel in ponosen, da lahko predam probleme, ki bom tudi nekako poskušal spotencirati v to smer, da so v bistvu rešljivi, da smo mi vsi nekako na istem čovnu, da smo povezani, da vsi k temu stremimo. V 20 letih ekološkega uradnega kmetovanja ekološkega, jaz mislim, da smo že veliko zamudili, zelo veliko, in da je sedaj res zadnji trenutek, da strnemo vrste in da spoznamo ta izjemen potencial, ko smo danes slišali, tako v turizmu, v naši destinaciji, prelepi Sloveniji, ki vemo vsi, kdo da je, in pa ne nazadnje, da vse te lepote damo tudi pristno, se pravi pristno, pravo domače slovensko hrano. Jaz sem pred nekaj iz Francije naročil neke stvari in sem dobil en super škrnicl, bio, lokalno, idealno, očitno se vsi tega zelo zavedajo v zuni, tudi smo slišali, kakšne površine so, kje smo tu mi v Sloveniji. In jaz bom danes podal neki problemov, ki pa so zelo lahko rešljivi, če bomo mi nekako stopili skupaj z roko v roki in se bomo tega malo bolj resno lotili. Jaz bom zastopil eno drugo stališče, pa naj ne bo koga strah, to je zgolj zelo dobro namerno, ker danes je bilo predost teoretičnega povedano, to je tudi treba razumeti, da so ljudi, ki na tem delajo, mogoče tudi ne poznajo prakse, dejanske kraje na terenu, jaz sem predsednik Združenja ekoloških pridelovcev, pridelovcev Detetica in v bistvu v srčni problem poznam sploh problematiko, ki bom zdaj predstavil. Najpogostejše ovire pri napredku ekološkega kmetijstva so povezanost in organiziranost akterjev ekološkega kmetijstva, ki jih bom v nadaljevanju tudi podal, pridobivanje znanja in svetovanje, trženje ekološke hrane, promocija in pa seveda poznavanje razlik v hrani. Tega pravzaprav nihče v Sloveniji ne govori, kakšna je razlika med konvencionalno in ekološko in biodinamično hrano. Jaz bi vas pozval, da mogoče, če se to spozna tudi na ekološko hrano, da bi to lahko ve, kjera je ekološka jajca bila ali beljava. To ne morate vedeti, sigurno ne. Lahko bi mi pa poveste, kateri je rumenjak oziroma beljak, je ekološki, kjeri pa ni. Na vaši desni imate to uganko. Zna kdo to razliko? Za levo je ekološki. Desni. To je problem slovenskega, ker zmeno hočemo več. Zmeno hočemo več tako. Desno je pravilno. Desno je pravilno, ker ekološko je veliko bolj kompaktno. Ni vode, so vlaknine. In ko vi v bistvu to naredite se, vsa stvar razblini, to poskus lahko naredite tudi doma, tudi v rumenjaku je velika razlika, ene zelo oranžni, drugi čisto bledi. Mi v konvencionalni predelavi lahko dodamo zeleno barvo, pa bomo imeli zelenjak, vmesto rumenjak, oziroma ne bom se skušal na tisto področje, ker imam povedati danes, bom tu govoril zgolj o ekoloških problemih. Ta poskus lahko kamot naredite doma, dost vas ne stane, s tem, da nekaj je še v desni jajci, ima ogromno vitamina D, ker to so kokoši, ki so tudi na paši, oziroma morajo biti na paši, tako je zdaj v teh snežnih razmerah malo problemov. Še en poskus, ki ga lahko naredite doma, je bil en izraziskovalec, zdaj iz Nizozemske, tudi mi je lepo povedal, kako ekološka in biodinamična kumara, narezana na kolobarje, zavita za prvnivo folijo,
se zaraste in lahko ponovno pojeste, se pravi, je to živa hrana, malo vlaknine, malo vse. Medtem ko spet na vaši desni strani je tako priljubljena hrana, ki ni ekološka, ne vemo, kako je nastala, tudi to si lahko naredite doma. Smo dobili eno mokro, smrdljivo gmoto in seveda pol ljudje ne vejo, zakaj bi plačali več. Večina ljudi ne ve, zakaj bi plačali več. Tudi slišali smo porabo, tudi v Evropi, ne? Jaz mislim, da te raziskave moramo podpreti, da bodo ljudje zavestno kupovali pravo. No, zdaj pa bomo počasi prišli na naše težave. Pet združenj, kot veste, je zdaj pa še moglo ustanoviti novo zvezo, ker je staro bilo, kakor je bilo. Ne? Dolenska, Zasavje, Bela krajina, Deteljica, Primorska, Gorenjska, Severna Primorska. Če skupaj si štemo, imamo v teh društvih 450 kmetij članih. Zunaj pa se niso včlanile štiri društva, Lukovica, Zdravo življenje, Severovzhodna Slovenija, Prve Kija, ne vemo, če deluje, Osrednja Slovenija, tudi ne vemo, če deluje. Če to vse skupaj si štejemo, In če pogledamo faktor, koliko imamo mi v Sloveniji certificiranih kmetij, 3500, kot je bilo že danes povedano, pomeni, da nimamo v združenju niti 15% vseh kmetij. Niti 15% vseh kmetij in seveda pod združenje kot tako ne more funkcionirati. Tudi ne more delati. Tu že neka minimalna pristojbina, če bi se na nek način ustvarila, da bi lahko vse neka obvestila, kaj še ne strokovne revije, neke vsem tem članom poslali in potem bi mi lahko začeli tudi dejansko z razvojem. Moram povedati, da je velik problem, da smo tudi kmetje in tudi, kot vidite, društva vsak sebi. Nismo na istem čovno, kot da bo se bali, kdo bo nekaj več naredil, v bistvu pa vsi hočemo isto. To sem dal tudi jedan možnost, ki je pa skrajna, da bi tu nekako mogoče poiskali tudi neki dodatno pristopnosti kampanje, da bi se to povedali. Sodelovanje z drugimi akterji. Potrebujemo večje število, apsolutno, svetovalcev, kot je že gospod Jagodec povedal tudi, da se oni tudi trudijo, tudi minister je rekel, da bo najmanj 10. Potem imamo kmetijski inštitut, v bistvu, ki sem jaz bil gor na njihovi spletni strani, niso našli nič kaj uporabnika v zvezi z ekološkim kmetijstvom. Oni bi lahko delali razne raziskave, razne teste, po moje za nas, kaj v Sloveniji imamo en kup dovoljenih sredstev, en kup dovoljenih gnojil v ekološkem kmetijstvu, ki ne vemo, kako delujejo. Potem imajo oni gensko banko, ki bi semeni, ki bi pa lahko tudi mi izkoristili, lahko bi iz te strani prihajali tudi na osnovi tega strokovni članki in bi mi, ki to strokovno znanje radimo, to seveda črpali. Pol fakulteta za biosistemske vede ekološko kmetijstvo v Mariboru, tu bomo njih sigurno rabili, ker bomo certificirali oziroma bo nova blagovna znamka, ki bo poudarjala slovensko hrano in tu bomo dali pa spet katalog dovoljenih sredstev, ki jih lahko uporablja ekološki kmet, ki bo koristil ta katalog oziroma bo lahko s tem katalogom. Seveda mi pa zdaj v zvezi tega znanja nimamo, tako da pričakujemo res pomoč strani fakultete. Tam pa so seveda tudi študenti, ki delajo razne poskuse in tudi tisti, ki za nas bliž vredno še ne vredno, sigurno kako zanimivo. Kontrolne organizacije, ki bodo pol tudi certificirale to novo blagovno znamko in pa sodelovanje z drugimi inštitucijami, Demeter in druge nevladne organizacije, mednarodno interesovanje in pa vzpostavljanje dobrega dialoga in pa seveda konstruktivno nekako, da bi se to prenašalo pa res v izvedbo teh vseh naših dejavnosti. Zdaj pa sam razvoj ekoloških kmetij. S posodabljanjem tehnološke opreme. Lahko rečem, da smo tehnološko
nekaj kmetij že kar, ampak večina nam ogromno še manjka. Ogromno še manjka, nam naštevo zdaj vseh teh mašin, ki jih rabimo za eno in za drugo dejavnost, potem zmožnostno prednostnega najema kmetijskih zemljišč, od sklada kmetijskih zemljišč, to se nam je tudi zelo pomembno. Če smo mi v hribo in če želimo posejati pšenico, v bistvu kombajn ne bo prišel v hrib, lahko nam pride v dolino, mi bomo od pšenice imeli še slamo, ki bomo iz kateremo pol pa še imeli kompost, ki bomo nekako zaključili krog, krati pa bomo tudi s tem pridobili kmetijska zemljišča, ki si jih nekako želi Slovenija, da bi se povečevala. Z veliko več strokovnega znanja, kot sem že povedal, boljše sodelovanje na lokalnem nivoju med ekokmeti. Jaz vam povem, da so taka nam sorodna društva, ki se ukvarjajo bolj z vrtičkarstvom, pa če pridem na njihovo predavanje, je tam vse polno ljudi, ko pa smo mi organizirali predavanje o pripravi in o komposta, so prišli pa trije kmeti. Da, če ne bomo tu res se sebi v stranu zeli, pol so te, vse tri besede bo dan za manj. Ekološke kmetije so veliko manj ranljive, tudi glede na vremenske vplive, to sploh mislim, v smislu več kulturnost, da imamo veliko teh različnih kultur in seveda te večje kmetije, ko so recimo, če ima koruzo in če je toče dobije praktično brez pridelka, medtem ko na, recimo na naših kmetiji, ko se ukvarjamo z zemljarstvom, z sadjarstvom in z ne vem s čem, tudi malo živino rejo, z mirom lahko preživimo, bom rekel na nek način. Danes pa vidimo, kakve so vremenske neošečnosti, kaj se dogaja, gor na Koroškem je bil tak sneg, da sem kome dol prišel, tu pa je bil čist drugi svet in bi vse rekli, ja, kaj se ti zamujaš, ne, recimo. Listo se pa lahko zgodi globalno, mi vemo, da je Južna Španija za velikost posejana z rastlinjaki in če bo tam prišlo nekega dne, bo praktično lakota, če se tako izrazim. In jaz mislim, da tu na naslednji točki imam oskrba lokalne trga, zavodni hoteli, tržnice, res polagam vam na srce oziroma, kot je že nekdo rekel, res upam, da ne govorim, zdaj sem pripričan, da nismo zdaj vsi v istem čovno, da se tudi takšni tukaj bodo znali to filozofijo naprej prinesti in da bo to nekako pač plod teh naših misli. Brez znanja in strokovne pomoči ni napredka, kot sem že prej povedal, se pravi, če bi zdaj mi imeli na kmetijskem inštitutu že nekaj preizkuse bi, oziroma če je kmetijski svetovalec, ki ima lastno kmetijo, bi tudi lahko mogoče veliko več znanja prinesel na osnovi lastnih izkušenj, oziroma na znanje izkušenj drugih. Potem pa združenje organiziramo strokovne ekskurzije, lahko rečem, da smo bili z našim društvom Deteljica praktično že v vseh sosednjih državah, pa še kje, in tu smo pridobili največ znanja. Seveda pa tisti dani moraš vsega niti si zapomniti, pa sugerirati in rabiš tako z mirom neko pomoč, kot ti, bom rekel, malo težko pride. Ne? Tu pa sem tudi nekako bila želja, da bi se društvom, ki organizirajo te strokovne ekskurzije, da bi se tudi in pa kmetom, ki bi šli, da bi se jim to nekako tudi štilo v okvoto od tega obveznega izobraževanja. In pa zelo pomembno, zdaj se nekaj govori, da bi se pesticidi lahko že dovolili v ekološki hrani. Zdaj, jaz točno zdaj teh stvari ne poznam, da je nekako, ampak to res polagam na srce, da bi ostali v Sloveniji na 0-0, ker če se mošli malo več turizma in tako, dalje bomo lahko imeli to eno veliko referenco in tudi na področju turističnega oglaševanja. Krati pa moramo vedeti, da se ekološki hrani v naciji daj zatikajo ljudje, ki so že zboleli in želijo si povrniti zdravje s pesticidi, ki ne bojo mogli biti
non-stop nadzirani, pa tega ne bomo več mogli zagotoviti in bomo padli praktično v neko spiralo, vse je tu, vse je isto, vse vsi samo neki govorijo, pa drugače pa ni nič kaj boljše. Trženje ekoloških pridelkov še en velik problem. Razdrobljenost ponudbe, kmetije prepuščene same sebi. Imamo v Sloveniji ne vem koliko zadrug, pa se nobena tega ni bilo. Jaz sam delam v komercijali in lahko vem, da če nimaš ti navdušenja lastnega, če to ne verjameš, boš težko to delo. Ne? Neorganizirani kupi, distribucija, zato nujno rabimo start-up. Iz nule moramo začeti, da bomo zbudili kmetije in da bomo tisti, ki malo to znamo, začeli praktično po vseh štirih, da bomo počasi skozi. Ker drugač, lahko imamo še 10 posvetov, bomo zmerno isto temu imeli. Čist zmerno, nič ne bo. Dolge transportne poti, neracionalno poslovanje, to je še ena naša slovenska, bom rekel, splača se mu pelati 10 km v eno osnovno šolo, 10 km solate, ne splača se mu. Noben bo kmet, zato je nujno to na mikronivoju, da začnemo delati, da bo on vedel, koliko on rabi, da se začne tisko po to delo, ki bo koordinator med kupcem in med kmetom. To je pomembno. Potem velik problem je bila ta nova zakonodaja, davčne blagajne, obvezno plačilo zdravstvenega zavarovanja pri dopolnilni dejavnosti in pa cela papirologija, zdaj, če imamo dopolnilno dejavnost, praktično pridemo že v neki, kot da bi imeli hotelsko kuhno, v bistvu vse HASA, sistem, ne vem kaj, davčne blagajne, vemo, kaj so prinesli, mislim, na statističnem uradu gledal pod razne dopolnilne dejavnosti, kar po moje spada, peka kruha in teh zadev, ko so ne bilo značilne za kmečko podeželje, jih je bilo 2014 800 kmetij, 2016 samo še 400. In tu smo ogromno zgubili, poznam našo društvo, da se je veliko kmetij zaprlo zaradi tega dopolnilne dejavnosti. In pa javni zavodi niso obvezujoči, oskrbe hotelov, potencial neizmeren, vendar oni imajo svoje zgodbo, oni gledajo na ceno. Lahko rečem, da meni so rekli, da porabi vsak teden 50 kg blitve, ko sem rekel, zdaj imam, je prejelo ruku, jaz se pa vkeš še kredi dobim za to in seveda to tudi bo treba nekaj resnično regulirati, če ima hotel 4 ali 5 zvezdic, life class, da ne treba biti sama v nadaljevanju kmetijstvo izven EU. Bo tudi to mogoče treba malo pogledati, da bo tudi ta ekološka hrana bolj lokalnega oziroma čisto lokalnega izvora. Problematika je ekološkega mesa in mleka. Jaz mislim, tule govorimo, kot da bi bil to en problem, da nihče ne je mesa. Ne? Tu verjamem, da velika večina nas je meso, tisti, ki pa ne, pa ga spoštujem, pa izpravim, kako komu paši. Ampak če nismo znali v 20-ih letih iztržiti oziroma spoznati tega potencijala, vse te industrije, ki imamo, je to, bom rekel, res že malo mi na veliko žalost. Od 33.500 ekoloških govedi imamo v Sloveniji, a jaz na Koroškem prijel mislim, si ne morem juhe kupiti ekološke. Ne? Zelo slabo vkup ekološkega mesa. Prevelika oddaljenost klavnico pri predelovanju vratov. Tu tudi 100 km se vozi, žival se pretovarja, adrenalin se sprošča, ogromni stroški. Teda na tem področju bomo mogli narediti res na mikro nivoju tudi spolajša vratljenje živali, če počne to spevati. Obstoječe gospodarske družbe, ki se ukvarjajo z mesom, slabo poznajo zakonodajo in postopek za zahteve in ceno certificiranja. Jaz smo zanič bili na ministrstvu gore in se sredstvo to oglobil, jaz nisem mogel verjeti, kako je to enostavno in kako je to po ceni. In spet vsi samo jamrajo. Kmetov plačajo isto ceno za ekološko govedo kot za konvencionalno. Strošek certificiranja je 1 € na dan, letni. Ne?
se pravi, koliko ima on mesnico odprto, zato da en evro. Silno preprosto je to ločiti, ker mora biti ločiti, ker če ne bi bilo, ne, mora biti sledljivost, to ne bi bilo ekološko. Ampak ne, oni so to, tako da tudi na tem področju bo, ne vem, prek laksa ali prek česa, treba povedati tem majhnim mesarjem, da tudi klavnicam, da to ni tak bal-bal, ko vsi govorijo. Ne. In potem se zgodi to, da po moje bi lahko bila cena ekološkega in konvencionalnega mesa, enega malo bolj situiranega mesarja, ta trenutek ista, kaj pa je en dan stroška, mislim, en evro stroška na dan. Potem pa na mleku je pa ista, razne mlekarne krepko, pa tist, kar doma delajo, se tudi ekološko mleko zlijo konvencionalno. Evo, tule je mesnica, vidite, v predelavi, lahko rečemo je 20% ekološkega mesa, pa 30% kupu ga je za isto ceno, kot po konvencionalnega, desno imamo pa tudi ne vemo, zdaj kjero je kjero, ne. A to problem zdaj presortirati pa narediti red. To je pa najbolj pomemben faktor vsega. Brez oglaševanja in promocije ni neče. Danes živimo v svetu, ko če bom rekel nekaj vrtega, če ne bi Coca-Cola ali pa Red Bulla videli na vsakem etapu, dobro ne bi stalo, ne bi tista pijača bila stala evro 20, pa ume 2 evra. Ne. Ko vemo, da na proizvodna cena je pa če je 10 centov. Ne. In če ne bomo dali tu podpore zdaj, in suporta za te naše novo blagovne znamke, ki bo nam stavili za slovensko ekološko hrano, praktično, bo, tudi ne bomo dosti kaj naredili. Imamo na tržišču poplavo raznih blagovnih znamk. Kot sem že rekel, ljudje ne ločijo, kaj je naravno predelano. Tega je, vse je, kar bo trpredje, je danes naravno, kaj je normalno. Pol, predsednica je govorila ene druge scheme, ki so tudi, ker so že praktično nad standardom ekološki, kot bi bile več resnice, pa jih ni biti pod razno ne dosegajo. Potem, če že tako da oči pridejo, pol ne vejo, kaj, da morajo gledati, če je ekološko, da se jih vidijo, da je ta evropski EU znak gorec. In pa potem poznate pod tem znakom, ko vemo, kakšne so kmetijstvo Slovenije izven EU in tako dalje. Čim prej moramo pripraviti pravilnik in nov zaščitni bioznak zveze, ki bo ščitil in zagotavljal slovensko ekološko hrano. Zdaj na zvezi smo se glede imena novega že uskladili in jaz zdaj, kakor tu govorim, ne, verjetno se vsi strinjate z mano bio, da? To bo tudi nova blagovna znamka, ki ima silno potencijal tudi, kot ga že izgovoriš, ne, ko v tem misliš, da pa ne govorim na področju samega oglaševanja. O samem zaščitnem logotipu se pa še dogovarjamo, ker tu kar malo problem nastaja, ampak jaz sem siguren, da na tej skupščini zdaj, ko bo na Primorskem, da bomo dorekli in tudi sprejeli, se upravičujem, ker nisem vešč to trikrat, zdaj tretjič delam, kar to počnem. Za konec bi mogoče malo asociacije, tu je naš Grim pa Tiger sam, poznačajo, da si zelo različna, vsak imate svoj značaj, ampak ko je treba, pa stopi ta špalir in pričakujem in želim si, da bomo tudi mi to naredili, ker vem, da smo na istem čovno. Da ne bi zdaj vsak spet na svoj stran veslo, kaj ne rečem, obilo užitko v slovenski ekološki hrani, dobre besede in misli ne padajo v tej smeri, dober tek, ki je tistim, ki radi to jeste in ki radi živite in ki pozitivno mislite. Hvala lepa.